No, pozdravljeni vsi, Jace Network spet za vami z novim kratkim video vodiče. Danes govorim o Mozilla Firefox s Quantum spletnem brskalniku, kako ga presneti z interneta ter namestiti. Časove tega videa najdete v opisu tega videa ter povezave uporabljene v tem videu, vse najdete v samem opisu tega videa. Ampak predno začnem, ne pozabite se prijaviti, subscribati na moj kanal, klikniti zvonček, da dobite notifikacije mojih novih videj. Če vam se dopade video, kliknite thumbs up, če vam se ne dopade, poznate thumbs down, ter delite z drugimi, da se drugi še nekaj ne učijo. No, pa začnimo! No, najprej potrebujemo instalacijsko datoteko za Mozilla Firefox spletni brskalnik. Če ga že imate, preskočite ta prvi del. Če pa še ne, pa mi sledite kar naprej. Vedite pa, da časovi tega videa, delov tega video vodiča so objavljeni v opisu tega videa spodaj. Za pridobitev instalacije za Mozilla Firefox spletni brskalnik moramo obiskati spletno stran Mozilla Firefox za prenos. To pa lahko samo odpremo, če imamo neki spletni brskalnik. Torej, vi lahko uporabite bilo kakšen spletni brskalnik imate na računalniku. Ali je to mogoče Opera, Google Chrome, mogoče spletni brskalnik je integriran v sam operacijski sistem Windows, Microsoft Edge, karkoli želite. Lahko pa tudi Internet Explorer, vendar ni priporočljiv. Sedaj, če pa nimate čisto nobene druge možnosti kot Internet Explorer, potem pa kar odprite Explorer. Vendar, ker v mnogih primerih, verjetno tudi kar v vašem primeru, imate samo Microsoft Edge, pa bom kar uporabil za prezentacijo Microsoft Edge. Torej, sedaj, lahko tukaj gore vpišemo že povezavo, če jo imamo, do te spletne strani Mozilla Firefoxa, pritisnemo Enter in smo že na strani. Lahko greste v opis tega videa in samo kliknete na povezavo Mozilla Firefoxa in takoj vas pošlje na stran. Lahko pa poiščete preko spletnega iskalnika spletno stran, ki pa bom vam pokazal sedaj. Torej, naprimer, gremo na google.si ali pa katerikoli spletni iskalnik vi želite in napišemo v iskalno vrstico Firefox. Pritisnemo Enter tipko na tipkovnici in imamo tukaj vse te rezultate. In tukaj imam prvi rezultat, prenesite Firefox, mozilla.org. Samo kliknemo gor in smo na spletni strani, na isti spletni strani, kot če bi kliknili povezavo v opisu tega videa. Sedaj, spletna stran je avtomatsko že ugotovila, da imamo 64-bitni operacijski sistem, v vašem primeru je lahko samo 32-bitni, pa da je slovenska verzija. Torej, to je vse ugotovilo in bi lahko kliknil kar prenesi zdaj. Vendar, če naprimer želite presneti instalacijo za katerikoli drugi, naprimer operacijski sistem ali pa naprimer za 32 ali 64 bitno verzijo, da vi želite definirati, ali pa za katerikoli drugi jezik, pa moramo klikniti prenesite v drugem jeziku. Torej, če kliknemo gor, imamo vse te možnosti. Torej, tu naprimer imamo jezik, 64 MSI, macOS, Linux ter Windows 32 bitni. Torej, imate vse to na voljo. Poiščemo naprimer Slovenijan, slovenščina. Ali pa katerikoli drugi jezik vi potrebujete. In imamo tukaj. In jaz bom kar presnel za 64 bitno verzijo Windowsa. Kliknem gor prenesi. In tukaj lahko zaženem ali pa srani. Jaz bom kliknil srani. Torej, če kliknete srani, ta namestitev se bo sranila v privzeto mapo, ki imate definirano v vašem spletnem brskalniku. In se ne bo avtomatsko zagnalo. Ko se konča, moramo klikniti zaženi. In instalacija se bo sedaj pravkar zagnala. Evo, tukaj je že zagnano. Če pa kliknete zaženi,
že v prvem koraku, to pa pomeni, da bo presnelo v začasno mapo Windowsa ter avtomatsko zagnalo. Preferiram, da kliknem srani samo zaradi tega, da potem kasneje lahko tudi premaknem neko drugo mapo ali pa izbrišem to inštalacijo, če potrebujem in tako dalje. Tako da imam priročno vse. Ampak to je čisto na vašem, kaj boste naredili. In tukaj imamo namestitev Mozilla Firefoxa, okno. Tukaj imamo nekaj osnovnih informacij, preberite, če želite. In na to kliknete tipko naprej. Tukaj lahko pustite samo običajno, za večino uporabnikov je to čisto dovolj, privzete nastavitve, namestitve. Če pa želite, pa lahko kliknete tudi pomeri, ter definirate malo naprednejše nastavitve instalacij. Jaz bom kliknil pomeri, ker je toliko samo, da vam pokažem, kaj vse ima in not. Če pa kliknete običajna, pa tudi samo kliknete potem tipko naprej ali pomeri, čisto vseeno. Če kliknemo pomeri, naprej, tukaj lahko izberemo, kam želimo namestiti spletni brskalnik, če želite namestiti v neko drugo mapo, samo kliknemo prebrskaj, gremo do tiste mape in kliknemo tipko v redu. Ampak, jaz bom kar pustil v tej privzeti mapi. Na to kliknemo tipko naprej. Tukaj imamo storitev za vzdrževanje, to sedaj, če želite instalirate, pustite obkljukano, če ne želite, odkljukajte, vendar priporočam, da je obkljukano. Naprej, ustvari ikone ustvari ikone za Firefox, torej na namizje, torej če želite ikonico Firefoxa, da se avtomatsko generira na namizje, imejte to obkljukano. Ne odkljukano, ampak obkljukano. Ter imamo v mapo programe v meniju Start. Ja. Če ima se to obkljukano, tale kvadratek, se bo namestilo v te programe tukaj spodaj, oziroma dodal. In na to, ko ste izbrali, kaj ste mislili, kliknemo naprej, ter kliknemo na mesti. In spletni brskalnik se sedaj namešča. Sedaj je odvisno tudi od hitrosti vašega računalnika, kako je obremenjen operacijski sistem, kako hitro bo namestil. Tukaj imamo možnost zaženi Firefox zdaj, da okljukamo ali odkljukamo. To pomeni, če je obkljukano in kliknemo tipko končaj, se bo Mozilla Firefox spletni brskalnik takoj odprl po končani namestitvi. Če pa kliknemo, da je odkljukano, kliknemo končaj, pa se ne bo zgodilo nič. Tole okno bo izginilo in to je vse. Ampak jaz bom kar kliknil zaženi, kliknem končaj. In malo treba počakati, če ima se počasen računalnik, ko sem že povedal, vse lahko traja dalj časa. In to je to, spletni brskalnik, sedaj pa ga lahko začnemo uporabljati. Če želite mogoče, da naredim video v kratkem za, naprimer tu, za toto vrstico, kako urediti ikone, dodati, odstraniti, pa mogoče vse te neke malenkosti začetne, napišite mi spodaj v komentarjih. No, to je bilo to za danes. Upam, da vam je bilo zanimivo, poučno. Če vas bilo kaj zanima, nekaj niste razumeli, želite pozdraviti, rečite hello, karkoli. Vse pišite v komentarjih pod tem videom spodaj. In do naslednjič, uživajte, lepo se imejte in adio. Hudson Network over and out. Če vas bilo kaj zanima, nekaj niste razumeli, želite kaj vprašati, se pogovarjati bilo kaj, vse pišite v komentarjih pod tem videom. Ne pozabite lajkati ali dislajkati ta video. Naročite se na moj kanal za sprotno obveščanje o novih videi, delite oziroma širite ta video s prijatelji, sodelavci in drugimi, da se tudi oni lahko kaj naučijo. Sedaj pa uživajte, fajn se imejte, adio!